Ja moram povedati, da sem pod velikim stresom, ker javno nastopanje, to ni nekaj v moji domeni. Najbrž mnogi izmed vas verjetno dojema besedno zvezo beg možganov kot nekaj slabega, ne? Kot nekaj negativnega. No, jaz sem pa kot svojo zgodbo, pa čez svojo kariero v bistvu prišel do spoznanja, da pa to v bistvu zakon, da to v bistvu nekaj, kar moramo narediti. In pač čez svojo izkušnjo pač bi rad razložil, zakaj temu tako. Kot otrok, kot mali, sem zmeni rad skakal. Pač to mi je bilo top. Če smo z roko, je to to. Ampak hodil sem skakati z smučkam, ne? Z smučarski skoki, ne? In sem rekel staršem, jaz bi ful to delal. Pa še nekaj sem skakal na domačem hribu. Pa sem bi, pa mislim, smo skakali nekaj, ampak nič kaj resnega. In sem rekel starši, to se pa nas ne da, de pa ti rač plavat. Vse je podobno, mislim, ni podobno, ampak je pa varno, ne? Pa hiperaktivno sem bil tak, da je bilo super, da sem jo vzeli energijo. Ampak pač resnica je ta, da nikoli pač nisem bil pač dober. Nikoli, mislim, jaz sem bil pač res čist poprečen otrok. Pač v šoli sem bil poprečen, v šolski športi sem bil poprečen. Nikoli nisem igral za dobeno moštvo, nikoli nisem na dobenem legijskem tekmovanju dosegel dobenega rezultata. Še pri plavanju, to kar sem pa zares delal, nisem bil niti najboljši v skupini, kje še bi bil najboljši v celu ali pa v državi. Teda res pač nič kaj posebnega. Teda itak nekje konc osnovne šole mi je bilo dosti in sem rekel, tega se meni več ne da. In potem sem imel kar nekaj ful časa, ne. In s trenutim smo čeli pač skejtati, ne. Skejtanje je pa ful fajn za to, ker pač nimaš trenerjev, ne. Pač delaš to, kar hočeš, pač dati svobodo. In kaj delajo skejteri po zim, ja, ukvarjajo se s freestyle boardanjem. In sem rekel, pismo je, pač, jaz bi se rad s fendi družil po zim, ne. Pač, ok, sve sem boardo, pa sve sem, ampak ono, alpinski slog, pač slavam levo desno, pač dolg čas, no. In se res sem si kupil to opremo, ne. In se že prav spomnim, pač prvi dan, ko sem šel skakati s frendi, sem bil že kar najboljši od vseh. In to je bilo tako, bi se mojim, kva? Prvi dan, pa že kar najboljši od frendov, pač, ok, cool, cool. No in potem ena stvar pelje v drugo in šel sem na prvo tekmo, ne. Pač itak kot rekreativc, brez licence, brez kluba, pač ajde gremo probati, kaj se zgodi. No in na prvi tekmi sem že kar tretji med rekreativci. In imel ono, wow, ok, še nikoli življa nisem imel na stopničkah in zdaj sem na stopničkah, ok, to pa je zdaj malo bolj resno orek spravo, ne. No in potem ena stvar spet gre v drugo in na konc sezone, ok, itak sem pa tem kupil si licenco in sem začel tekmovati malo bolj resno in na konc sezone sred, mislim, na državnem prvenstvu svim tretje mesto med mladinci in tretje mesto v državi, pa jaz, wow, noro, pač, ok, to me je čist, pa res čist odpeljali in bordanje sem začel sanjati podnevno. Mislim, podnevno, mislim, pač pred šolo sem gledal snowboard filme, pa po šoli sem gledal snowboard filme, pa vmes sem gledal še revije, teda, pač bordanje all over the place. Ko gledaš te filme, itak dobiš ene idole in te idoli so pač bili najboljši borderi. In vsi najboljši borderi so imeli eno skupno točko in ta skupna točka je bila, da so vsi bili člani teh snowboard timov. Pa za one, ko ne vede, kaj so snowboard timi, pač snowboard podjetja, ko proizvajajo deske, vsako podjetje ima svoj tim. In če si član tega tima, international tima, si kao car, to si kao, ono, you made it, ne. In valjda, jaz hočem biti član tega tima. In koliko si član tega tima, pač itak mlad kot naivn, ja, pač najboljši mora biti, pa itak si član tega tima, ne, najboljši so tam noter. In pa, ok, bom pač probal, mislim, dober, če hoče biti najboljši, pa je logično, da mora znati najboljši trik. Ok, dober, bom, najboljši trik mora znati, ok, to je pač mission, dober. In, ja, in pač itak gledam te revije, gledam te posre in se rečem, ok, bi se to rad ukvarjal, ampak fora je bila, da pač jaz sem bil iz cela, pač pa se 16 let sem bil star, pa ni bilo izpita za avto, pa ni bilo skakalnic, pa ni bilo sponzorjev, pa vsi ta boljši, pa večina te scene se je dvali v Ameriki, ali pa vsaj v ledenikih pri nas v Avstriji, ne. In vsi najboljši so bili tam. In koliko sem zdaj jaz njim približal, pa, ok, pa tudi če grem jaz zdaj k njim, ne, pa tam treniram se še zmeri za njimi par let v treningu, ne. Nikoli ne moram jeti, jaz pa sem hotel biti najboljši tak jutar, ok, pustimo za jutar, pa naslednjo zimo mi je dosti vredo. Pač mogel sem nek način najti, nekaj, ko sem hotel shekati sistem, da bi jaz to pač jutar to postal, ne. In kar smo imeli sreče v Celju je to, da smo imeli te vodne skakalnice, ne. Pač en akrobatski klub je imel dober poligon v Celju, ok, tam še doben border ni skočil, ampak sem rekel, pa sej je logično, ne. Zdaj, če po snegu skočiš,
Pa si ni važno zdaj, kje skočiš, ne? Važno je v zraku, kak si, ne? Mislim, a skočiš nad stravo, a nad snegom, a nad vodo, vsej tista težik trik, je itak v zraku, to pa tako vse, kje sem. Pač, to je vse, kaj imam, ne? Pa še ena dobra stvar je bila ta, da tudi če stokrat probam, pa vse stoprvič sem pa, ta stoprvič sem pa naučil, tudi če stokrat padem na glavo, pač bilo, ne? In to je izgledalo pač nekako tako, ne? Pač, na glavo, ne? Pa to je bilo tako 13 let nazaj, to, mislim, to morate res vedeti. In pač itak, pač prvih 50, ker pač pariš na glavo, ta drugič 50, ker sem padel na hrbet, ne? Potem pač malo začeli svetlikati, na kak način bi jaz to shek, na kak način bi se pa bilo narediti, da je pa pravilno, ne? In, ok, da nam naloda, evo. Pa to so bili dubli, pa to je bilo 13 let nazaj. To je bilo res future, brat. Je ta je bilo res super, pa še bolj super je pa bilo to poli z bordom iz vode mem preplavati. Tako da, mislim, končno je prišel moj 9 let plavanja do izraza. No. In verjetnost, da bi jaz lahko dajkoli postal najboljši, ne, je bila verjetno manj kot 5%, ne. Kje bo eden iz cela brez izpita motor ratal? A pa sem rekel, vse, jaz bom to narejal, to je to cool, da jaz moram to delati, pa ni važen, kaj bo. No in potem trike sem se naučil, ta težke trike, ok, cool, ta glavni part je fertik, zdaj moram jaz začem startati in to je to. No, itak ni bilo tako, ne. Sem se mogel še načiti bordati, ne, pol. No, ampak dober, to je bilo malo na easy, pa sem rabil pač 2 leti, da sem se še pol naučil. Ampak ja, in pol je prišlo pač moje prvo svetovno prvenstvo in se mi pač tak, dobed me ni poznal, itak pač. Rabiš, da postaneš najboljši, ponad potrebuješ par let, pa dokazovanje in potem te vsi opazuje. Jaz sem prišel pa out of nowhere. In se spomnim, z mojim prvim stikom s tekmovanjem v kvalifikacijah premagam vse. Pač prvi sem bil. Je bilo tako vsem tako, wow, mene je bilo pa še sploh, oh, kaj imam narejo, zdaj bom pa vse nabil, ne. Mislim, itak ni bilo tako, ne. Pač, ok, jaz sem bil ful nahajpan, pa ful sem bil, ok, zdaj bom zihar rasturo pa to, ampak itak spet ni bilo tak, ne. Bilo je, pač v finalu sem itak vzel preveč hitrosti in itak skočil predaleč, padel, po nesreče se mi je nastop, finale končal pač nekje med zadnjimi mesti in vse je šlo pa gobe, ne. Ampak ok, sem se vsaj nekaj naučil, ker potem naslednjem svetovnem prvenstvu, 2 leti kasneje, sem potem že osvojil srebro, pa sem dobil medaljo, pa je bilo all good, ne. Ampak fora je to, da kljub temu, mislim, to je bil pa moj, ono, da sem dosegel tak velik prak uspeha, da mi je v bistvu ta moj trenutni sponzor, pa takrat je v bistvu eden boljših proizvajalcev deserte opreme, v bistvu našel, pa mi je vzel ta international team in te moje otroške sanje, biti član tega tima, so se pač izpolnile in pač jaz sem bil full happy. Ampak ni to fora, pač fora je to, da kasneje, ko sem jaz tega sponzorja nagrajeval z mojimi uspehi pa z mojimi zmagami. Mislim, jaz sem takrat oral let, dobenega Slovenca ni bilo med v international teamu. Pač Slovenci pa naša regija, to ni predstavljalo neki, kar bi se nekdo pa nek sponzor odločil, da bi v mene vlago. Ampak zdaj, pač ne vem, 10 let kasneje, a ja, ja, ok, ko nijem klikerja, no takle izgleda moj nastop, v bistvu nastopne prvenstvo. Ja, vreme smo imeli super, videli se je ful, pa skoke smo imeli. Ja, to je bilo res hudo. No. To pa je pač ono, ko sem bil član international teama, pa sem bil res happy.
pač res, res, res happy. Pač to je ono, ko si mlad, pa si misliš, o, sem da nekaj bil, in pa si, ne. No, ampak kaj zgodi povedati to, da... Ker smo s tem sponzorjem dobro sodelovali, smo se jaz predstavil pač našo regijo, kot, da iz tle regije prihajajo pa najboljši borderi. In zdaj ta sponzor v bistvu sponzorira 4 nove mlade slovenske upe, ko v bistvu v njih vlaga pa jim omogoča ful dober razvoj njihove karijer, pa v bistvu boljše možnosti, kot pa s njih jaz smel včasih. Ne. Zdaj pa vsaka karijera, pač tudi moja, ne, mislim vsaka karijera, veliko karijer prije do poškodb, pa tudi moja je prišla do poškodb in je prišla do operacije kolena in pač kar nekaj več nisem bil zmožen bordat. In pač, ko si, eno, ko si pač down, ko ne veš, kaj bi, pa ni bilo ziharom, še lahko prišel zdaj na tak nivo, ko sem bil, pa delo tist, kar res fora delam, sem si mogel poiskati nek nov cilj. Neki, kar bi spet imel tist drive ali pa da bi se saj lahko preslikal, takrat, ko sem bil najbolj srečen, v tisto srednjo šolo, ko sem mislil, oh, sam ne bi meni to ratal. Takrat, ko si začetnik, ko se vsak cilj zdi mogoč, ko je, ja, itak da je mogoče, se sam tole moram znati, ne, pač v tisto okolje sem se hotel postaviti. In gledal sem, ok, dober, to bom že naredil, ampak ok, naprej moram najdeti, kaj pa tisto, kaj pa mene res všeč, kaj je tisto, ko imam drive, kaj je tisto, ko bi lahko delo, brez da za to dobim plačilo. Ampa včasih sem odvisen. In itak tako mladina, ne, sem odvisen od česa, od interneta, od računalnega, pa od Facebooka, ne. In sem si rekel, ok, če zaprem oči, kaj je tisto, da zaprem oči, pa da pomislim, če bi ta cilj usvojil, da si me čine kar nasmihati, pa si mislim, pa ti si mlad. No, in pač rekel sem si, dej, kaj če gremo narediti nekaj tako kot Facebooka, gremo premagati Facebook, ne. In smo rekli, ok, gremo. In zdaj, ne vem, oni, ko me poznajo, vejo, da jaz nikoli življenj nisem bral knjig. Pač jaz ne morem brati, to mi je najtežje delo. In, ampak predvidel vse to znanje vse teh startupov, je pa, se pa na dveri dogaja v Ameriki, ne. In tam je tist nek največji ekosistem, kjer vsa ta podjetja zrastejo, ne. Ampak jaz spet v celo, ne. Kako bom zdaj jaz iz cela na pojsli prišel, tja gor, ne, ko bi dobil to znanje, da bi lahko nekaj takega ustvaril, ne. Ja, mogel sem neko predvidite informacije, jih prebrati ali iz blogov ali pa iz knjig, ne. Ja, pa te branje, pa te knjige, spet, oh, shit. In potem, ok, kde gremo proba dobiti te informacije iz knjig, nek drug način, pa na hitrejši način, no. In potem sem tukaj najdel spet nek način, ko sem si, vsaj za mene shekal prenos informacije v sebe, je ta, da sem pač odkril audiobooke. Audiobooki so pač zvočni za pis knjig. In pač, cool stvar audiobooka je ta, da jih lahko bereš tudi takrat, ko nimaš časa brat, recimo med vožnjo v Ljubljano, pač to tak zgleda, da si jaz na avtocesti peljem 80 na uro, mene tovrnjaki prehitevajo, ampak jaz pač berem knjigo, ne, pač možem, ne. Pa druga stvar je ful huda to, da lahko pač na audiobookih dvokratno hitrost predvajanja, in kar pomeni, da na mes dveh poglavje prebereš 4, pa je spet ful noro, ne. Tada, no, in vsem tem znanjem sem potem malo dobil tega občutka, kaj se v Ameriki dogaja in kaj so trendi in kaj so smernice. In dvoje, kar sem tega najpomembnega spoznal, je to, da pač šeralo se bo zmeri več in to, da se vse seli na mobile, na mobitele. In sem si mislil, pismo, jaz bi rad oblikoval eno tako aplikacijo, ko bi se to vključevala, ampak šera zmeri več, meni nikoli ni bilo cool šerati, ker sem zmeri počutil tako, da se važim. In sem mislil, a ni v normalnem življenju, da če nekom deliš nekaj, da te on nekaj vpraša, nikoli ne priješ, pa kar o sebe začneš govoriti. Mislil, zakaj pa ne bi v resnici tak šeral, da te zmeri za osebino, ki bi jo pa šeral nekdo zaprosi. No, in to je bil pač koncept Povja. Povja je pa pač naš startup, ko ga v bistvu začenjamo in s katerim imamo velike upe, da bomo pač uspeli. In začel sem za izdelavo pač nekih risbic. Fora pa je, da jaz nisem ne programer, pa ne dizajner, pa malo me še strah računalnikov in jaz se lotim delati nekaj, kar je s tehnologijo povezan. Pa to je bilo tak, kaj tep ni jasen. Ampak mi je bilo tako vse en. Pač jaz sem hotel narediti, itak je nek app, itak ne more biti tak težko. Jaz vidim na telefonu,
pa pritiskam gumbe, pa jaz te gumbe itak znam narisati, pa če pritisneš ta gumb, kaj se pol zgodi, in če je vse te skrine narisal, edmo zdi štekam, za kaj se gre, vse ne mora biti to tak težko. No, in jaz sem te, no, in to so te skrini. In jaz sem s temi listiki v bistvu šel do ljudi v Sloveniji, ki so zakvarjali start-up. In sem čim več ljudi hotel spoznati, pa čim več ljudi popokazati, kaj se ti zdi cool, a ti je cool, ali ti ni cool. In pač večina me je bil pač dober ta feedback in eden z njih je pač tudi se odločil, da imel pač, bom te neko sponzoriral ali pa investiral v mojo idejo, da jo realiziramo. In pač itak smo jo, ne. In pač to je potem rezultat iz listkov. In s to idejo smo potem hoteli itak v Ameriko, zdaj bomo mi tam pač šli na tekmo, bomo tam pokazali, kak smo dobri, ne. No, ampak fora tukaj je pa bila, da nam nikoli ne bi uspel se ta hitro premikati, pa v Ameriki tukaj ljudi spoznati, pa tu hitro se z investitorji pogovarjati, pa tu hitro začeti priživeti tega kapital, če ne bi v bistvu imeli nekih predhodnikov, ko so pred nami šli v tujino. In to pač so neka starejša stara podjetja, ko v bistvu nam potem odpirala vrata in svet. In ne vem, večina izmed teh podjetij so pač moji mentori, ki mi pač pomagajo in svetujejo. In zdaj sem jaz tist mali, ko me nekdo drug uvral let, da je pač men ful lažji. In pač bistvo, kako hočem jaz povedati, je to, da eno stvar, hočem povedati, verjetnost, da nam rata čez dve leti, da bomo premagali cel svet, je verjetno manjša kot 5%, ne. Mislim, ampak vse enkrat sem si to žitak že rekel. Ampak bistvo je, kako hočem jaz reči, je to, da najdeti moraš tist, kaj rad počneš, tist, kar te žene, tist, ko imaš drive. In če imaš ta drive in ga najdeš svoj talent in shekaš sistem, potem lahko greš ful daleč. In ko bi rečem daleč, ne mislim najboljši v Sloveniji, ampak mislim najboljši na svetu. Ok, vse v Sloveniji je bilo včasih, mislim, vse najboljši državi je bilo včasih cool, recimo še v bivši jugi, ampak Slovenija je itak tuk mala, pa svet postaja tuk odprt, pa zaradi globalizacije svet postaja eno in uspel bo tisti, ko bo premagal cel svet. Če pa želiš premagati cel svet, pa moraš v svet. Hvala. Okay.